Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Up, letnik izdelave 2019, 44.000 prevoženimi kilometri. Zadaj levo, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb in brez korozije. Na desni strani vzmeter blažilnik, vse je odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Podvozje vozila na levi strani, ter na desni strani, vse je v odličnem stanju. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, zelo malo znakov površinske korozije. Motor je suh, nikjer ne pušča. Spredaj levo, roka, končniki, manšete, razmetenje, vse je v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, ter razmetenje, vse je odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, le na spodnji strani ima nekaj manjših površinskih praskic, nič hujšega. Pokrov platišča, spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Pokrov platišča, zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Pokrov platišča, zadaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je odlično ohranjen. Pokrov platišča, spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.